Evo, dobrodošli nazaj v Lidlovi lojtrci domačih. Več kot 300 dobaviteljev se je prijavilo in izmed njih smo izbrali več kot 50 produktov. In danes jih kličemo, da jim povemo to veselo novico, da so na Lidlovih policah. Tako da dajmo jih skup poklicati pa pogledati to vesele. Jaz ste se prijavili skar neke produkte, nekaj lešnikov na mas, pa vse. Kjer je vam najljubši? Najboljši mi je lešnikov. Ampak koliko imate pa kapacitet, vi proizvesti tega vsega? Nimamo omejitev, zdaj, če je v zadi nek dogovor, saj srednjeročni, ne? Vprašam zato, ker vam sporočamo, da ste bili izbrani med lojtrce, ne, tukaj, da... O, super! Živjo, čau, Andreja! Ojla! Če ste se prijavili s produkti iz konoplje, oziroma industrijske konoplje, se imam prav? Ja. Mi vas v bistvu kličemo z razlog, da vam povemo, da se vidimo na Lidlovih policah, no, da ste bili izbrani v Lidlovi rojtec. Wow, kako je lahko še bolj še, bravo. Ja, čestitke, no. Se čujemo od spode? Ja, super, da se čujemo, se? Ne, se. Okay. Mi vas v bistvu, vete, zakaj vas kličemo, da vam sporočimo, da ste prši na Lidlove police na lojtrcu domačih. In vidite, ne sam z enim, ampak večimi produkti. Ja, sladkosnedi smo, tako je to. Super. Se bomo pa res potrudili, ker ste super ste zbrali. Se smo tudi mi super stvari dali v asortiment. Anže, a ne? Ja, ja. Evo, živjo, živjo. Vi imate, kaj ste prijavili, sem videl, kefiri iz kozjega mleka. 4 različne izdelke. Kravji sir, pa kozji sir, pa kravji kefir, pa kozji kefir. Kozji kefir, pa gauda sta bila izbrana za Lidlovo lojtrce, no? Fajn. Evo, tako da čestitke, se kaj veselite? Ja, sta ja, mi jo šeč, ja. Evo, dajmo se tekli čestitati, evo, čeprav preko kamere, evo. Zakaj misliš, da se imenujemo Kooperativa 103? Ali vse izhajate iz marketinga? Samo naša direktorica izhaja iz marketinga. Vsi ostali vozimo pa povprečno hitrost od Maribora do Ljubljane 103 km na uro. A res? Jaz upam, da v te robo lahko prej pripeljali k 103 na uro, ker imate pač kar nekaj produktov, ki smo jih pri Lidlu zbrali za na police, no, tako da čestitke. The best. Ja, mi smo ful veseli. Evo, pa smo jih nekaj spoznali, res simpatični ljudje, to vidiš, da se zaposlil. Vseh nismo mogli pokazati, se tukaj časa žal nimamo. Lahko pa jih najdete in sprobate seveda v Lidlu. Sam pogledajte, kje je lojtrca domačih in vete, kaj pravijo? Butično je odlično. Jaz pa zdaj tudi grem pogledati, kaj vse bi imel. Tole bi imel in to. Čekaj, tole tudi. Ali to je sponzorsko, da bim? Vse. Dve kišti, se vredi jedno.